Tako, glede na to, ne, da smo danes tukaj zbrani na razstavi, ki je neke vrste zaključno dejanje nekaj desetletnega zbirateljskega dela Galerije Prešernovih nagrajencev iz Kranja, bi se jaz na današnjem predavanju ustavila malo ob teh dilemah, ki se porajajo, ko se torej posameznik, ko se ustanova odloči, da bo oblikovala zbirko. Ta moja predstavitev bo bolj neko razmišljanje na temo, kot pa sistematičen pregled, pri čemer sem se sama v bistvu spraševala, ne, kako pa je z zbirateljstvom na Slovenskem, kakšna je zgodovina tega početja, kaj se je dogajalo tako na tem nivoju javnega zbirateljstva in kaj tudi na nivoju zasebnega zbirateljstva. Dejstvo je, ne, se verjetno se si tudi sami predstavljate to, da se ponavadi, ko se res napletajo, ko se pač zgodi kakšna obletnica, galerija, muzej začne ukvarjati s to tematiko, da pač malo premisli o svoji zgodovini, da pa torej in v teh raznih zbornikih ob obletnicah Narodne galerije, Moderne galerije lahko prebiramo marsikaj pač o zgodovini, ne, nastanka njihovih zbirk, da pa je z zasebnim zbirateljstvom zgodba malce drugačna, tako da bom jaz v bistvu se predvsem tudi ustavila ob tej tematiki, prav zaradi tega, ker je zasebno zbirateljstvo, kot bomo videli, precej bolj izpostavljeno raznim, bi rekla, precej bolj labilno, no. Da rečem, pri javnem zbirateljstvu, ne, je ta stabilnost lastnika, v tem smislu, torej, da je lastnik bodi si torej, neka država, da je zbirka v lasti države, da je v lasti neke mestne, torej občinske organizacije. To zagotavlja gotovo trajnejše preživetje zbirki. V zadnjem času je tudi kar nekaj razprav išlo na to tematiko, malce več bi rekla, čeprav moram pa tudi povedati, da kakšnega sistematičnega besedila, ki bi se ukvarjalo s to zgodovino, ne, da bi že kdo obdelal temo zbirateljstva na Slovenskem, takega besedila pa doslej še nimamo. Nekaj imen, torej teh pisk, raziskovalk iz zadnjega časa, Renata Komič-Maran, Tina Košir, Irena Žmuc, prej Frances Tele, Viktor Steska, Josip Mal, pravi smer, ja. V glavnem temeljno vprašanje, ki si jih ne lahko postavimo, so in na katera bom jaz poskušala zdaj na začetku odgovoriti, kaj zbirati, kako zbirati, zakaj zbirati. To vprašanje, kaj zbirati, nam torej na nek način, bi rekla, torej prvi element, ne, prvi odgovor na to vprašanje je, ker smo zdaj v Galeriji Prešernovih nagrajencev, torej je odgovor gotovo, da se bomo ukvarjali z zbirkami likovne umetnosti, torej ne s splošnimi muzejskimi zbirkami in ob tem bomo tudi, kot sem že prej omenila, ne, malo manj pozornosti namenjali javnim zbirkam, ampak malce več torej tem zasebnim zbirkam. Torej, če smo rekli, da je naš fokus likovna umetnost, potem se hkrati tudi že lahko vprašamo, ali zbirati recimo starejšo likovno umetnost ali novejšo, sodobno likovno umetnost. Dejstvo je, če pogledamo zgodovino, je bilo torej do konca 18. stoletja predmet zbirateljstva sam umetnost preteklih obdobij. Potem se postopoma ta situacija menja in začne postajati zanimiva predmet zbirateljstva, tudi aktualna, torej sočasna umetnost. V zadnjem času lahko rečemo, da je tukaj ta torej sprememba, ta, bi rekla, razlika še prav posebej očitna. Če pogledamo dogajanje na umetnostnem trgu, vidimo, da se v zadnjem času dejansko torej cene za umetnine iz preteklih umetnostnih obdobij nekako niso več, torej so, ne bom rekla, da so nižje, ampak so cene za sodobne umetnine že presegle cene za stare umetnine. Razlog za to je tudi pač dejstvo, ne, da so umetnine iz preteklih stoletij že varno spravljene v muzejih, v zbirkah, tako da manjkrat pridejo na trg in manjkrat lahko tekmujejo za rekorde, tržne rekorde. Sam pač vse eno je
torej ta sprememba zelo, zelo očitna, ne, to bi rekla, ukvarjanje civilizacije s svojim lastnim, torej s trenutkom, v katerem ta družba torej živi. Torej, potem, kaj zbirati, svetovno ali domačo umetnost, ne, nacionalne zbirke ali globalne ali pač svetovne zbirke. Potem, ko se odločamo o zbirateljski politiki, se lahko odločimo recimo tudi za to, da bomo zbirali samo določeno zvrst umetniško, torej bodi si lahko se odločimo samo za slikarstvo, samo za kiparstvo. V zadnjem času ali že kar nekaj desetletij nastajajo tudi, torej obstajajo, so aktivni zbiratelji videoumetnosti, tako da se v bistvu tudi ta segment, ne, to, torej ta odločitev, ta izbira lahko širi v skladu s tem, kar se dogaja na področju umetnosti. In potem še lahko, torej, kdo se odloči tudi za zbiranje enega samega umetnika, torej, da pač ustvarja monografsko zbirko, in še morda, ne, neke vrste, bi rekla, kot nasvet, če recimo nimaš torej ravno neizmerno veliko sredstev na razpolago, je verjetno bolj smiselno tematsko osredotočiti zbirko zaradi tega, ker lahko s tem, da torej zbereš sistematično dela z enega, torej iz ene teme, da imajo dela neko medsebojno povezavo, res oblikuješ zbirko, ki ima potem neko posebno vrednost, da lahko rečemo, da ima torej zbirka kot celota v bistvu višjo vrednost, kot bi jo imela dela, če bi sešteli njihovo materialno vrednost. Ne? To je nek tak zanimiv po svoje izziv, ki si ga lahko kot zbiratelj postaviš. No, zdaj bi jaz rada sem še na začetku povedala, da se je, bi rekla, ta kriterij za uvrščanje del v zbirko skozi zgodovino, ki je zelo dolga, no vse zadnje lahko prve zbirke odkrivamo že v antičnem času, že od torej Pinakoteka in Gliptoteka sta prostora, ki sta bila torej en od ambientov na atenski akropoli, torej dve sobanici v sklopu Propilej, ne, preden torej v tem rekla, vhodnem predvirju na akropolo, torej zbirka slik, zbirka kipov. Dejstvo je, da se je takrat zbirateljska politika kako ne ukvarjala z to idolsko vrednostjo. Torej, predmet, ki ima posebno vrednost v ritualu, v kultu, ali predmet, ki je svet, torej tukaj, če dodam še ta vidik, ne, relikvi, ki jih torej nekatere religije zbirajo in pač razglasijo za posebne izbrane predmete. En od kriterijev gotovo tudi je materialna vrednost. Marsikdaj so pač predmet zbirateljske strasti, predmeti, ne, ki so recimo posebej dragoceni, torej zlato, dragi kamni, to privlači zbiratelje, torej dragoceni materiali. Tisti kriterij, ki se je pojavil v zgodovini zadnji, pa je, da ima predmet umetniško vrednost. Zdaj, kako določiti umetniško vrednost, to je nekako zdaj spet taka tema, ki bi si zaslužila eno posebno torej pozornost, posebno poglavje, da se bom jaz v bistvu bolj pri zbirateljstvu danes zadrževala. In rada bi zdaj opozorila res pač na ta razvoj, ki se začenja in je posledica tudi tega revolucionarnega vrenja v Franciji, ko postane Luvrska zbirka javni muzej. 1792. se to zgodi. To pomeni, ne, da zbirke nekako se torej prestopajo prostor, zgolj torej tega, te možnosti, da jih uživa, da se nekako z njimi oplaja zgolj lastnik in da postajajo torej, da se vrata zbirk odpirajo, da postajajo torej predmet nekega kolektivnega torej umetniškega užitka. Torej, najprej zbiranje preteklih del, tudi zaradi tega, ker se pretekla dela lahko torej se torej prek preteklih del
En od motivov za oblikovanje zbirke, ne, je bil torej nastanek galerije prednikov, da si pač imel v svojem dvorcu portrete vseh tvojih torej prednikov, ne. Tako da čim daljša je bila ta veriga portretna, torej veriga prednikov, ki je bila izražena s portretno verigo, ne, tem pomembnejši je bil tvoj rod. V 19. stoletju se situacija spremeni, ker se z tem nacionalnim preporodom uveljavi nov motiv za oblikovanje zbirk in to je nacionalno pomembna zbirka. To pomeni, da se s likovnimi deli lahko nek narod, bi rekla, ponaša, kaže, ne, kot pomemben narod v tem smislu, da pač to, kar je, da je ta narod pač nekaj ustvaril, ne, pomembnega in to postane potem splošno, torej razlog za neko splošno identifikacijo in splošno, torej narodno samozavest. Primeri tega zaobrata so najprej v Pradu, ko ga odprejo zbirka Gojevih del, osrednji prostor v galeriji, torej sočasno Goje še živ in njegova dela predstavijo kot v osrednjem prostoru te galerije. Potem pa v drugi polovici v Londonu Galerija britanske umetnosti v Moskvi, Tretjakovska galerija, tako da je to pač nek razvoj, ne, ki pravzaprav pri nas v Sloveniji tudi pelje k torej oblikovanju teh zbirk, ki so pravzaprav temelj našega muzejskega, torej naših muzejskih prezentacij, predvsem nacionalne zbirke, ne, imamo v Sloveniji v javnih ustanovah. Potem, ne, se zgodi tudi že pred drugo svetovno vojno ta preobrat, torej da torej najprej ta skoraj da postopoma, no, z nekaj desetletnim zamikom interes za impresioniste, potem pa res postopoma že v 30-ih letih interes tudi za sodobno, torej prav tisto umetniško ustvarjanje, ki je sodobno s tabo, torej ki nastaja v istem trenutku, kot ti živiš, torej umetnost, ki je v bistvu del tvojega vsakdana. Torej ta boom se začne res po drugi svetovni vojni. Ob tem lahko tudi rečem, ne, da ne glede na ta porast, tudi muzej sodobne umetnosti povsod po svetu, ne, je ta pojem, zbiranje sodobnosti, nekaj precej kontroverzen pojem, ker pač je nekaj s tem, ko nek predmet, ko postane del muzeja, postane s tem tudi, bi rekla nekako, to, da je predmet sprejet v muzej, mu podeli neke vrste trajno vrednost, hkrati pa predmeti, ne, ki takoj prehajajo v muzej, še niso preživeli tega testa časa. Tako da je to res nek fenomen, za katerega ne vemo na kakšen način. Ne se bo razvijal, je pa mogoče zanimiv še ta podatek o ideji o polstalni zbirki v smislu, da bi v zbirko prihajala dela, ki ne bi smela biti starejša od 10 let in da bi po 20 letih zapuščala zbirko. Ne? Tako da bi dejansko bila zbirka sodobne umetnosti nekaj, kar bi se neprestano preoblikovalo. Torej, drugo vprašanje, kako zbirati, je v bistvu vprašanje, ki ima ki ne potegne za seboj odgovora v smislu, vem, bodi si hitro počasi, ampak je nanj edini, rekla, pravi odgovor, zbirati na način, da zagotovimo zbirki trajno, torej čim trajnejše preživetje, ne, ta stabilnost zbirke je tisti pravi argument, s katerim se moramo pač precej ukvarjati, posebej, ne, pri zasebnih zbirkah bomo videli iz raznih zgodb iz zgodovine, ne, ta stabilnost torej zbirke je lahko zelo, zelo pereča, glede na to, da se pač dediči mnogokrat ne odločajo, ne, za to, da bi svoje življenje predajali zbirateljstvu, tako kot ga je njihov prednik, torej razprodaja zbirke ob smrti lastnika zbiratelja je zelo pogosta posledica. In potem tretje vprašanje, zakaj zbirati?
Torej, nekaj argumentov smo že spoznali, torej kultni vzgibi, ne, če zbiramo pač predmete, ki imajo posebno religiozno vrednost, je to pravi argument. Potem ta element prestiža, da se z umetniškimi deli postavljamo nekako pred drugimi, prek torej, umetniške zbirke marsikdaj nastajajo zaradi tega, da se recimo nek posameznik, ki se pač, torej, ki je prosperiral na ekonomskem področju, pa nima tako ugledne torej, družbene predzgodovine kot ostali posamezniki, želi nekako pokazati kot prosvetljen, kot izobražen torej, pač posameznik in na ta način ne, se potem torej, se obda z umetniškimi deli. En od argumentov za zbirateljstvo gotovo tudi, so tudi špekulativni razlogi, ne, torej ta špekulativni vidik je v umetnosti v zadnjem času na svetovnem trgu verjetno tudi zelo, zelo pogost, prav zaradi tega, ker se v zbirateljstvo tudi javnih institucij vse bolj upletajo in vse večji vpliv nanj imajo zasebni zbiralci prek zasebnih galerij. Zdaj, mogoče še nekaj zanimivih podatkov, torej umetniška zbirka, torej prvič se je zgodilo, da je umetniška, da so umetniška dela dobila isto vrednost kot torej ostale trofeje, trofeje so ponavadi orožje, zlato, torej srebrni novci. Prvič se je zgodilo, da z osvajalskega pohoda prinese tudi umetnine, ko je Marcellus zmagal nad Sirakuzami leta 211 pred našim štetjem. Torej, za Rimljane so bile grške umetnine neke vrste trofeje, tudi zaradi tega, ker so bile grške umetnine neprekosljiv zgled, ne, po katerem se je potem merila ta torej nova umetnost, ki je nastajala na rimskih tleh. Torej še umetnost je lahko, je bila vojni plen tudi na slovenskih tleh, ko so leta 44 Nemci zaplenili inženirju Hugu Uhlržu iz gradu Ruda pri Loki zidani most, zelo bogato zbirko, sestavljeno iz 808 kosov, torej, in ko je bila ovrednotena leta 46, torej po vojni, je bila ovrednotena na kar na 13 milijonov predvojnih dinarjev, to je, torej, če tako poenostavljeno primerjamo to valuto z današnjo vrednostjo, jo lahko enostavno kar prevedemo v evre, torej 13 milijonov evrov. Mogoče bi rekla, da vem, da je kakšen še drug argument, še mogoče malce ne, ideološko, torej ta inženir, ki ga omenjam, je izbiral predvsem dela slovenske umetnosti. Na slovenskem prostoru je kar nekaj, bilo v preteklosti kar nekaj plemiških zbirk, dejstvo pa je, da so predvsem te plemiške zbirke z prostora, torej nekdanje in v bistvu sedanje, no, spodnje Štajerske, predvsem torej končevale ob menjavah politične oblasti na potem teh matičnih dvorcih, ne, teh torej plemiških družin, ki so imele dvorce po pač tem našem teritoriju. Na Kranjskem je situacija bila malce, bi rekla, boljša. No, tukaj pred nami je pogled v sobano Auerspergovega dvorca v Gornji Radgoni. Zdaj, če sem rekla, da obrnemo pogled na Kranjsko, mogoče najprej še nekaj podatkov iz torej, zgodovine zbirateljstva v glavnem mestu Kranjske, v Ljubljani. Že v 16. stoletju je Avguštin Tifernus zbiral in rekonstruiral rimske napise. V 17. stoletju jezuiti pripravijo nekaj razstav ob torej dijakov, slikarskih del dijakov ob prazniku svetega rešnjega telesa in prvi pa, ki torej postavi neke vrste muzejsko zbirko,
postane tudi skrbnik te zbirke, vodič po zbirki, napiše tudi torej katalog zbirke, je Janez Štefan Florjančič, plemeniti Greenfield, ki zbira medalje, stare rimske novce, pa tudi naravne raritete. Torej, ko se malo dotikamo tudi tega razvoja zbirke, je res treba omeniti, ne, da se v 16. stoletju uveljavi ta motiv torej, tega rekla, univerzalnega zbirateljstva. Torej, zbirke so kar prepletene iz najrazličnejših predmetov. Torej, vse sodi vanje od naravnih raritet, torej od kakšnih posebej lepih školjk do korenin, do vzorcev v marmorju, pa do umetno-obrtnih izdelkov in slik in kipov. Ne? Tako da ta koncept raritetne zbirke, torej zbirke raritet in omar z raritetami je nekaj, kar torej, je obstajalo v zgodovini zbirateljstva pred nastankom specializacije. Torej, v zgodovini na Slovenskem definitivno izstopa Valvazor, ne, v 17. stoletju, ki pač oblikuje bogato zbirko, ki, ne, že spet na žalost, potem, ko jo je prisiljen prodati, ne konča, ne odkupijo je kranjski državni stanovi, ampak jo torej konča na Hrvaškem, v Zagrebu, odkupijo ta torej, škof Strossmayer. Zdaj pa, ne, po zaslugi tega angažmaja, predvsem Lojzeta Gostiša in Slovenske akademije znanosti in umetnosti imamo v Sloveniji vsaj ikonoteko Valvazorjanov, torej vezane faksimile zvezke Valvazorjeve zbirke. In tukaj je zdaj prizorišče ali pa bolje prostor, kjer se bi lahko bi rekli nekako začenja slovensko nacionalno zbirateljstvo, zasebno zbirateljstvo, zasebno mecenstvo. To je Fužinski grad, ne, ki je povezan pravzaprav, ne, tudi s Kranjem zaradi lastništva, prvega lastništva, torej lastnik Janš Kisel, ki ima tukaj v tem gradu rezidenco, potem torej kupi še grad v Kranju, Kiselstein, tako da sta prostora povezana. Vendar le, no, torej Janš Kisel je pomemben tudi zaradi tega, ker sponzorira, in to so bili tisti neplanirani posnetki, ker sponzorira na delovanje prve tiskarne, ki tiska torej tiskovine v slovenskem jeziku v Ljubljani. 1575 tiskarna Janža Mandeca, sam to pač tako ni naša tema, ne, to je zdaj še grb Kislov in torej slika, zaradi katere smo se ustavili v tem gradu Fužine, kjer je danes tudi, ne, po svoji kontinuiteta neke vrste muzej za arhitekturo in oblikovanje, ne, recimo, da je zanimivo, čeprav te zavesti o tem, kaj je nekoč bilo v tem gradu, pa ne ravno, bi rekla, artikulirajo in ne poudarjajo, ne, v muzeju, v sodobnem današnjem muzeju. Tukaj pred nami je zdaj slika Janeza Šubica, na kateri je uprizorjen, torej je upodobljen prizor, ko Fidelis Terpinc, tukaj že bolan v posteli, torej lastnik Fužinskega gradu od leta 1825 goduje, torej poleg njegovih torej hčera in svakov, torej svakov, se pridruži temu dogodku še slikar in to je Janez Wolf, tukaj malce iz ozadja, z bradico ga vidite, prizor, ki je na, torej, po eni strani torej, precej redek meščanski žanr v slovenski umetnosti, po drugi strani pa še prikazuje vlogo torej umetnika v tedanji družbi, torej umetnik, ne, kot pač enakopraven član meščanske družbe, torej status umetnika se, ne, je, ni pač rekla, nek rokodelec, obrtnik, ampak nekdo, ki se lahko, torej pač, ki spada v ta krog, meščanski krog. Torej, meščanski žanr, zanimiva je, ali pa pozornost je vredna oprema, ne, tega stanovanja, ki sicer ni ta fužinska rezidenca, ampak stanovanje, meščanska hiša Fidelisa Terpinca v Ljubljani na Mestnem trgu, to je bila Ceškova hiša in spet kontinuiteta, to je današnja mestna galerija Ljubljana.
Ljubljana. Ne? Tako da spet, pa v bistvu tako nekako, torej, taki podatki, takih podatkov, torej, te zgodovine se nekako, ne vem, nekako ne usmišljamo prav najbolj radi. Fidelis Trpinc in njegova žena, Jožefina Fina Ceško, sta bila kar, bi rekla, zagreta zbiratelja, predvsem pa tudi naročnika, že spet najprej portretov, nekaj pa tudi dve, sicer samo krajini. Torej Matevž Langus je bil njun, tako rekoč družinski slikar po njegovi smrti, Langusova nečakinja Henrika Šantl, in tukaj sta Fidelis Trpinc in njegova žena Fina, torej Fidelis Trpinc, ne, ki je spet v povezavi, povezan z mestom Kranj, ker je sin Blaža Trpinca, ja, ki je bil trgovec, kranjski trgovec. No, torej Fidelis Trpinc komaj 26 leten kupi graščino Fužine, ne, zelo očitno mlad, uspešen, torej mlada osebnost. Kot zbiralec ga zdaj omenjamo, ne, in kot res na nek način že narodno osveščen zbiralec, kar pač podpira slovenske umetnike, ker se v njegovi zbirki najdejo, torej ker pač naroča ta z ženo dela pri slovenskih umetnikih. Tukaj še en Perhartov Bled, torej zbirka res predvsem in pretežno usmerjena v galerijo portretov, torej dve krajini, Perhartovi krajini pa najdemo vseeno v tej zbirki. No in tukaj pred vami smo, verjetno ste morda ste prepoznali, ne, grad Stara Loka, ki je torej na starem posnetku iz leta 30 in torej osebi, ki sta bili zaslužni za zbirko v tem gradu, ne, to je torej zbirka, ja, torej Karla in Edvarda Štrala, torej prvi starejši oče, ne, Edvard Štral je bil tisti, ki je torej nekako entuzijastično oblikoval, zbiral dela, Karl Štral pa skrbno hranil ta dela, vendar le potem spet umre, torej po Karlu Štralu ni potomcev, tako da se leta 1930 pač pride do torej tega, da gredo dela iz te zbirke na dražbo. Dejstvo pa je, da je Karl Štral vseeno iz neke vrste res te torej zavesti, pripadnosti prostoru, kjer je živel, se odločil že leta 1909, da bo nekako prepustil zbirko kranjskim umetniškim ustanovam, tako da se takrat, ko pride do dražbe, sta, torej, so muzej, Narodni muzej, Narodna galerija in Etnografski muzej, prvi poklicani, ki zboru del in imajo tudi popust pri ceni. Torej 25% je bila nižja cena za institucije. Tako da se pač od takrat res zgodi to, da postane velik del 130 torej kosov, od mislim, da tam 450 tih predmetov, kot je štela celotna zbirka last slovenskih pač javnih ustanov. Dejstvo pa je, da si je Frances Tele zelo prizadeval, da bi ohranili, ne, tukaj gledate zdaj prostore, notranjščino tega starološkega gradu, da bi ohranili torej celoten prostor, ambient, v katerem so se res prepletali umetno-obrtni predmeti, pohištvo, slike, kipi, da bi ohranili ta ambient kot kulturno-zgodovinski torej spomenik, kar je gotovo velika škoda, da, ne, zavest v tistem času nekako ni bila oblikovana do te mere, da bi se to lahko zgodilo, ker je šel takrat leta 1930 tudi grad na dražbo. In tukaj samo še, torej zbirka, vendar le zaradi pomena za torej zgodovino te naše umetnosti iz preloma stoletja, torej skupine Vesna, torej teh naših torej slikarjev, ne, narodnega preporoda, omenjamo tudi to zbirko, to je zbirka Sadnikarjeva zbirka v Kamniku, ki je zaščitena, v bistvu najpomembnejša nekako privatna
zbirka na slovenskih tleh, ki ima ta status, da je tudi namenjena, da je še vedno v privatni lasti, pa da je tudi namenjena torej javnosti. Torej, Franc Dolenc in njegova graščina Hrib pri torej predvor pri Kranju, ki jo kupi leta 1924 in v tej graščini shrani tudi torej po Groharjevi smrti ne dobi le vrnjenega dolga, ampak si nekako pridobi kar 9 Groharjevih slik. In torej najlepše, najkakovostnejše. Če se zdaj še torej malo premaknemo k zasebnim zbiralcem, ki pa dejansko nekako torej gojijo, ne, ali pa se nekako ponašajo s svojimi umetniškimi zbirkami in sistematično zbirajo. Tukaj pred nami je tudi trgovec, predvsem s Pluto je torej ustvaril bogastvo iz Ljubljane, Ivan Jelačin. Njegova vila je pač pred nami, njega spoznamo zgoraj na posnetku, in 2 kosa umetniške opreme, bi lahko rekli, ne, Kraljev vodnjak in kamin tega svetega Jurija na tej kapi na kaminu je naslikal Avguš Černigoj. Leta 43 ne zapiše te besede, torej spet izrazito torej tak kultiviran in torej take visoko leteče misli, ne, so to. Čim močnejši sem postajal po svojem delu in svojih dejanjih, tem bolj sem ostajal sam brez pravih prijateljev. Nikdar pa se nisem čutil osamljen med svojo zbirko umetnin ob spoznanju njihove čiste lepote in večne zvestobe. Vendar le, že spet, torej, ko bi, to je še ena stran iz tega njegovega spiska umetnin, ki šteje, mislim, da tam nekje 200 del, niso preveč reprezentančna, po mirah bi videli, zbirka tudi ni ohranjena, ne, po mirah bi videli, da ne, torej gre relativno za pač manjše slike, imel je pa opremljeno svojo vilo s temi umetninami. Torej, k umetniški opremi v tej vili pa je sodil ta izjemen prostor, torej redek v slovenski umetnosti, primerljivega nimamo, to je keramična soba, ki jo je ustvarila Dana Pajnič iz žgane gline, torej reka kraška arhitektura, no, tako res ta genealogija, ta zgodba neke vrste, ne, življenja. In še en detalj, in tukaj še skica in spet podpis Avgust Černigoj, ne, tako da res, ko opremi svoje vile, pritegne Jelačin torej nekako vrhunske umetnike. Hkrati pa, ko sem prej rekla, najdemo dokument v Narodni galeriji, se ohranil Dana Pajnič, ki je avtorica keramične sobe, se je z Jelačinom želela izvensodno pogoditi, ker ji pač ni plačil honorarja za delo. Ne? Tako da ta idealizem se torej nekako ni izkazoval, no, vedno v življenju. Iz leta 37 do 38 je keramična soba. Tukaj še ena pomembna osebnost, to je Fran Windischer kot res in zbiratelj in predvsem v teh vlogah, ne, predsednik Društva Narodna galerija, prav v času, ko Narodna galerija odkupi Štralovo zbirko, ko odkupi te luvrske odlitke, tako da je temelj Narodne galerije vzpostavljen na njegovem angažmaju in tudi kot pobudnika gradnje moderne galerije ga lahko imenujemo. Tukaj pred nami je pa zdaj posnetek iz leta 41, stavbo prepoznate, ne, na moderna galerija, ja, ne dokončana, leta 39 začeta gradnja, tukaj pa je Miran Pavlin posnel, ne, ta trenutek, ta mali tank, italijanski tank, ko se Italijani, ne, zasedajo Ljubljano. Moderna galerija je v torej slovenski v zgodovini spet izjemen projekt zaradi tega, ker je bila v polovični vrednosti zgrajena z zasebnim kapitalom. Torej, premoženje pokojnega Dragotina Hribarja je po nekako velikem, največjem angažmaju Izidorja Cankarja, ki je bil Hribarjev zet, ne, poročen z Ničo Hribar, bilo torej namenjeno gradnji moderne galerije. Kar 3 milijone dinarjev od 6 milijonov je namenila družina, torej je donirala za gradnjo moderne galerije družina Hribar.
Torej, arhitektura je nedokončana, dokončana je potem po drugi svetovni vojni, leta 47, ne 48, ga se začne v njej kontinuirano razstavno življenje. Posnetek, ki ga kažem zaradi tega, ker se res v torej, socialistični družbeni ureditvi uveljavi nov naročnik in to je torej, bila najširša javnost, družba, tako rekoč, ne, vse je bilo družbena lastnina, ne, državna takrat. Poudarila bi ob tem projektu, ne, ki je torej projekt prvič nove gradnje stavbe skupščine, ljudske skupščine, torej, ob katerem je tudi takrat bila oblikovana ta zavez, da je treba k vzpostavitvi te nove palače povabiti tudi druge umetnike, ne, kiparje, slikarje. Tako da je ta stavba, ta palača, zelo bogato okrašena. Torej, ustaljena navada je bila, da se je kupovalo dela od umetnikov. Torej, umetniški trg je v tem socialističnem času res nadomestila ta sistem javnega naročanja. Če bi ekonomijo umetnikov primerjali, ne, v socialističnih časih z današnjo, bi ugotovili, da umetniki precej slabše živijo danes. Torej, da se je res v socialističnih časih od te socialistične umetniške ekonomije dalo preživeti, da pa dan danes svobodni umetnik torej, tako rekoč ne more več preživeti. Malo sem raziskovala, ne, torej, kdo vse je imel umetniške zbirke in torej, kdo jih ima danes od teh, torej, gre za tako imenovane korporacijske zbirke in kjer jih več ni. Poskušala sem malo, ne, označevati, kjer so pretekle, kjer so izginile pravzaprav v zadnjih 20 letih, kjer še obstajajo, rdeče so tiste, za kjer vemo, da jih ni več. Ne. Torej, nekatere imajo, govorim v bistvu o tem zginjanju, ne, o tem, kaj se dogaja z zbirkami, če pač so v kako nestabilnih torej, okoljih. Faktor banka je tukaj poudarjena v drugi barvi, prav zaradi tega, ne, zaradi te želje. Ja, prodaja se v kosu, ne, in spet prej sem načela to temo. Ali zbirka doseže v kosu višjo vrednost, pri Faktor banki bi verjetno torej, bilo vsaj strani teh, ki želijo zaslužiti čim več zaželeno, da bi jo prodali po delih, ne, gotovo bi iztržili večjo vrednost. Tako da bomo videli, no, kako se bo ta zgodba odvijala. Torej, te tri pikice so zaradi te torej, dvoumnosti, ne, pri Riku včasih zbirko povezujemo kar z zbirateljem, torej z direktorjem firme, s Škrabcem, včasih pa s podjetjem. Tako da ta dvoumnost, torej vlastništvo je gotovo podjetja, tako da je odvisna od verjetno usode podjetja. Zdaj, kako je zbirko Igorja Laha, je to zbirka podjetja in njegova zasebna zbirka, je spet pač nekako bolj torej, dvoumno. Jaz bi tukaj še omenila nekaj zbirateljev in predvsem tudi to usodo, recimo zbirke Zorana Kržišnika, ne, ki je spet pač kljub temu, da je nastajala v rokah poklicanega, torej najbolj poklicanega, ne, zbiratelja, je njena usoda zdaj v rokah pač dedin, tako da se kot zbirka je izgubljena za slovensko javnost. Ne. Spet ta pomankljiva, nenavadno je, da se zgodi, da se neke vrste pomankljiva skrb, tudi, ne, strani profesionalcev lahko torej, pokaže. In če se zdaj malce torej, približamo, ne, počasi še jasno zbirki, zaradi katere smo se zbrali. Torej, zbirka galerije Prešernovih nagrajencev. Če bi mogoče malo rezimirali, ne, te elemente, ki sem jih poudarjala, kaj naj bo odlika zbirke, torej tematska osredotočenost, potem njeno stabilno lastništvo in tretji vidik gotovo tudi je pač ta povezanost, navezanost, povezava zbirke z pač javnostjo, ne, ta dostopnost javnosti in njena popularizacija.
Ta vidik je marsikdaj odločujoč in pomemben, no, tudi ko se vsaj v tujini zasebne zbirke nekako spreminjajo v zbirke, ki postajajo dostopne javnosti, ne, ko veliki in bogati zbiratelji gradijo lastne muzeje. Tako da se ta želja, ki se je pojavila v slovenskem prostoru, ne, ta nekaj vrste že obljuba Igorja Laha se zaenkrat še ni resnična, ne, da bo zgradil svoj lasten muzej. Tako da ta tovrstna institucija pri nas še ni. Torej, lahko bi rekla, ne, da je dogajanje v galeriji Prešernovih nagrajencev tako, da res nekako sledi vsem tem usmeritvam. Torej, zbirka je javna zbirka nacionalne umetnosti. Tematika, s katero je osredotočena, je torej zbiranje del nagrajencev, ne, Prešernovih in Prešernovega sklada. Na ta način res postane hkrati zbirka slovenske umetnosti, tudi časovno ima določen okvir. To pomeni, da dejansko lahko pač iz te zbirke tudi proučujemo zgodovino slovenske umetnosti, odkar pač kontinuirano podeljujemo Prešernove nagrade. Zdaj, zbirka, ki je takega tipa, si more prizadevati jasno po kompleksnosti in rekla bi, da je prav pač ta razstava in tudi izid tega celotnega kataloga, ne, ta prav oeuvre complet, rečemo v umetnostni zgodovini, zbirke tisto, kar omogoča pregled dosedanjega dela in zavest o tem, kje je potrebno še dopolniti mogoče kakšne manjkajoče, območja, manjkajoče teme. No, tukaj kažem pač nekaj primerov iz te zbirke, samo kot v zbirki jasno je zajeta slikarska umetnost, kiparska umetnost, ne, da drži, da so nagrado zaslužila že dela z različnih najrazličnejših umetnostnih področji, iz najrazličnejših zvrsti, ne, vemo, da so nagrajeni, pač najprej slikarji in kipari, pa potem tudi fotografi, tudi animatorji, ne, ilustratorji, vse to, to pluralnost nagrad odraža gotovo tudi ta zbirka, še posebej v zadnjem času, ne, ko se nekako zdaj pripravlja na postavitev prve samostojne razstave video umetnice Nataša Prosenc bo, ne, kdaj konec leta 16, septembra 16 imela v galeriji razstavo, kar pomeni, da so te nove umetniške prakse, ne, tudi integralen del prvič zbirke in hkrati jasno tudi tega, pač prikaz tega, da se javnosti predstavlja, kaj vse zajema ta nagrada. No, dejstvo je, no, da se zavedamo se vsi tega, ne, da so te umetnine, ki so množično raznožene, grafika omogoča to množično reprodukcijo, da je pri tistih lažje, da so bolj celovito zastopane v zbirki in dva od pomembnejših prispevkov v tej zbirki, gotovo sta zbirki Karla Zelenka in še potem drugega grafika, tukaj pred nami Vladimirja Makuca, ne. Torej, zbirke so res, grafike se pač lahko sočasno pojavijo, ne, v zbirkah na več različnih naslovih, to je njihova prednost. Ta celovitost predstavitve posameznega avtorja pa gotovo prispeva, ne, k temu študijskemu vidiku umetniške zbirke. No, in še, kaj je pa pravzaprav tisto, kar tudi, ne, že so nakazala prizadevanja v zadnjem letu. Doslej sta bili izpuščeni področji arhitekture in oblikovanja, vendar le, ne, je tudi želja po tem, da bi res, če je galerija Prešernovih nagrajencev dejansko zajela za likovno umetnost, dejansko zajela vsa področja, ki se stavljajo likovno umetnost, kamor seveda sodita
tudi področje arhitekture in oblikovanja, ne? Tako da neke vrste ambicije v tem, sicer biti zbiratelj arhitekture, pač je treba malo prilagoditi se, ne? Tako, okay, na črti bo, mislim, da se vseeno da predstavljati avtorje, ne? V torej, tem, tej celovitosti. In kaj je še ambicija zadnjih, torej, zadnjega, v bistvu najpoznejšega, torej obdobja teh let, no, teh zadnjih let, rekonstrukcije. To je tudi ena od zelo, zelo pomembnih nalog, torej, ki jo izvaja v zadnjem času muzej povsod po svetu. Ne. To je kot neke vrste, bi rekla, zadnji čas je zelo pogost trend, prav zaradi tega, ker se v umetnosti več zanimamo za avantgardna umetniška gibanja, ki ponavadi niso izgrajevala tako čvrstega odnosa do tega hranjenja, ne, bolj torej, ta vidik so umetniki, avantgardni umetniki zanemarjali, tako da so bila njihova dela veliko krat torej, uničena ali kakorkoli pač zavržena, ne, potem, ko so bili kakšni ambijenti ustvarjeni v prostoru. Zato je ta angažma zadnjih let, ne, kot neke vrste pač angažma, da se v letih, ko se vnovič najbolj zanimamo za avantgarde, torej neoavantgarde, retroavantgarde, dogaja tudi to, ne, da postavljamo rekonstrukcije torej ambijentov. S tem se ukvarja Galerija Prešernovih nagrajencev. Vinko Tušek je tisti avtor, ne, ki ga lahko vidimo z dvema rekonstruiranima ambijentoma, torej tisti, ki je bil predstavljen leta 70 v Moderni galeriji, na razstavi na konstruktivistov pa naj bi zdaj, ne, tudi se tudi zgodil v okviru razstave. Tako da, ja, en tak angažma, ne, bi rekla, vse stranski angažma, ki se torej, ki ga zajema to delo za zbirko. In zaenkrat so res javne zbirke imele stabilno usodo v slovenskem kulturnem prostoru in upajmo in gotovo, ne, recimo, da bodo javne zbirke, no, tudi tisti varen, zanesljiv prostor še naprej, kjer bo slovenska umetnost imela ta svoj torej, dom.